Živa, v tem videu bom govorila o svojih najljubših izdelkih od znamke The Ordinary, izdelkih, ki jih največ uporabljam. In o vsakem izdelku bom pač povedala par besed na hitro. Mojo izkušnjo, kje v moji rutini se nahaja. Imam 6 izdelkov, njih veliko, tako da kar začnimo. Če vas to zanima, je tale video ta prav za vas. Prvi izdelek je Marin Hyaluronics, izdelek, ki ga največ uporabljam, uporabljam ga zjutraj in zvečer, je pa najkrajši čas pri meni v uporabi, ker je to en izmed novejših izdelkov, ki jih imajo. Deluje na podoben princip kot hialuronska kislina, je pa čist tekoč, kot voda. Se zelo hitro vpije v kožo, ne pušča nobenega filma na koži in je meni mnogo bolj všeč kot njihova hialuronska kislina, ki je bolj viskozna, torej je bolj gosta in pa na obrazu, na koži pušča malo bolj lepljiv občutek. Zdaj, odvisno od preference, meni je sicer njihova hialuronska kislina mašila pore, tako da je že iz tega razloga nisem imela rada, hkrati pa njihova niodova, zelo draga hialuronska kislina mi ni mašila por in je po svoje podobna po konsistenciji. Tista niodova hialuronska kislina je zelo, zelo tekoča, taka zelo vodena, podobna kot to. In jaz bom tako rekla, jaz med tisto ta drago niodovo hialuronsko in tem ne vidim dovolj velike razlike, da bi upravičila in kupovala ta drago varianto. Zaenkrat sem na temu, mi je zelo všeč in uporabljam z veseljem. Uporabljam pa ta izdelek na očiščeno kožo, v bistvu takoj, včasih predtem dam tonik, včasih pa to kar direkt, ko očistim obraz, posušim kožo, dam kar to gor in čim prej nadaljujem z nego. Naslednji izdelek, ki ga obožujem, je Natural Moisturizing Factors, njihova vlažilna krema. To je moja druga tuba, to je 100 ml izdelek, predtem sem porabila 30 ml izdelek. 100 ml stane 7,70 €, zato jo brez slabe vesti uporabljam tudi za roke, ko je potrebno, ker mi res fantastično deluje, ko so moje roke zelo suhe in razpokane in vse to v bistvu je edina stvar, ki res dobro učinkuje. Hkrati pa ni premastna za kožo, ni pretežka za na kožo, je pa taka zelo gosta krema. Zelo, zelo gosta krema, prav nič ne steče, je res taka ta prava krema, ki pa se zelo dobro vpije v kožo. Sploh ne, jaz imam pri enih izdelkih občutek, da mi kar sedijo na koži in nimajo nobenega učinka. Tale pa se vpije v kožo in imam res občutek, da kožo nahrani in navlaži. Je pa to zadnja stvar, ki jo nanesem na obraz v rutini. Očistim obraz, nanesem to, nanesem kak serum, olje in potem čist na koncu, da vse stvari zaklenem, nanesem to kot ena barijera na koncu. Ta krema deluje tudi zelo dobro, ko je moja barijera kože rahlo porušena, ker sem, ne vem, ali zlorabljala kakšne aktive kisline in je moja koža malo bolj občutljiva. Tudi takrat moja koža obožuje to kremo. Pravzaprav, ko je moja koža bolj občutljiva, sta to dva izdelka, ki jo bom takrat uporabljala. Taka basic nega, vlažilna nega je to dvoje, no. In nimam nič slabega za povedati o temu. Potem naslednji je azelaična kislina, to je pa ena zelo taka specifični izdelek, ki ga uporabljam za specifične namene in ne uporabljam vsakodnevno. Azelaična kislina mogoče kateri poznate, ker je v skinorenu, s tem, da v skinorenu jo je 20%, tu je pa 10%. Skinoren je večinoma predpisan kot krema proti aknam, se uporablja tudi pri depigmentaciji, torej, če želimo se znebiti kakih pigmentnih madežev, je azelaična kislina pač v redu. Jaz jo uporabljam dejansko, ko se mi naredijo mozoli, kakšne podkožni taki mozoli, jaz uporabljam to. Torej, tistih par dni v mesecu, ko me hormoni hecajo pred menstruacijo, ko se mi ponovadi tu kakšen naredi ali pa tu, tak podkožni mozol, nanašam tole in je res mnogo, mnogo prej ta mozol potem se zaceli, izgine in zaceli včasih. Sploh mozol se ne razvije do konca in ga že takoj v bistvu nekako zatre. Včasih pa pač, kljub temu, da se razvije, je vse skupaj pač hitrejši proces in obožujem, to je moja druga tuba. Gre pa za tako
gosto kremo, tudi bela krema, kot pač nekje gosta, kot je Natural Moisturizing Factors, ampak je pa po občutku drugačna, je malo bolj silikonast feeling, malo bolj suh finiš je potem na koncu, tak mat suh finiš. Mogoče daje celo en tak blurring efekt na koži in jaz te zadeve ne uporabljam po celem obrazu, ampak večinoma po bradi in pa pač tam, kjer mi se naredijo mozolji, no. Ja, ima en tak malo bolj čuden von, ni parfumirano, ampak pač ampak mene ne moti, no, meni čisto ok. Kot sem rekla, jaz azelaične kisline ne uporabljam vsakodnevno, ker niti ne rabim, ampak uporabim pa samo na tistih delih in takrat, ko jo rabim in zelo dobro učinkuje. Če mogoče vam je skinoren preveč močan, potem mogoče probajte s to azelaično, ker je pač le 10% skinoren pa vsebuje 20% azelaične kisline. Ja, po nanosu čutim rahlo ščemenje na koži, ampak to ščemenje relativno hitro izgine. Je pa moja koža kar debela in načeloma ni občutljiva. Kaj, jaz res obožujem ta izdelek, ker dejansko je efektiven na moji koži. Potem je tukaj laktična kislina 10%, ki jo obožujem. Res, to je kislina, ki pomaga pri odstranjevanju odmrlih delcev na koži. In včasih sem to res ene dvakrat na tedno uporabljala, zdaj jo zelo redko uporabljam, ker uporabljam druge stvari, ki opravljajo podobno funkcijo, pa imajo še kake druge benefite zraven, ampak to je res krasna kislina, ki je blaga, ampak ima efekt. No. Drugi dan po uporabi je moja koža ponavadi taka sijoča, plumping efekt naredi in pa deluje skoraj kot prerojeno. Je pa to res 10%, The Ordinary ima tudi 5% varianto in za začetnike bi pač priporočala, da začnete s 5% varianto. Se pa ta kislina nanaša takoj po čiščenju na očiščen suh obraz, torej najprej ta stvar, potem počaka mene 20 minut, da se ta zadeva res posuši, upije, da začne delovati, šele po enih 20 minutah nadaljujem z ostalo nego. Mogoče moram posebej še povedati, da se tega izdelka ne spere, ga lahko se pusti na koži pač celo nočno. Naslednji izdelek pa je edini izdelek, ki se ga spira od The Ordinary in sicer gre za 30% AHA kislino in 2% BHA kislino. To pa je resen tak tretma za kožo in je samo za zelo izkušene. No. Če ste začetniki, če še kislin niste uporabljali, pol ne začeti s tem. Mislim res, ker to je premočno, da bi začel. Je pa odličen izdelek. Jaz sem sicer mislila na začetku, ko so to dali ven na svojo spletno stran. O moj bog, to je premočno, to je groza, tega jaz ne bom kupila, to ne, ne, ne. Ampak zadeva sploh ni tako grozna, no. Res pa je, da se po 5 do 10 minutah spere z obraza in drugi dan je koža res sijoča. Dejansko zelo učinkovita zadeva in meni koža ni iritirala. Res pa je, da tega izdelka res zelo poredko ga uporabljam. Ko nanesem, to res učinkuje in je koža taka sijoča, je dober izdelek, no, ampak ga zelo redko uporabljam in res polagam na srce, da kupite samo tisti, ki se spoznate na te stvari začetniki, ne začeti s tem, ker pač je močna stvar. Pa glavna kislina je tu noter glikolna, potem je tu noter laktična, tartarik in citric acid, pa BHA je pa salicilna kislina. To je rdeče barve in je takšna tekoča zadeva, ampak ni toliko tekoča kot Marine Hyaluronics. Takšna je, no. Evo, počasi polzi po koži. Izkušnjo s to kislino sta posneli tako Cherry Colors kot tudi Gabi. Bom polinkala njuno kanala, da si pogledate njuni oceni tega izdelka. Tukaj bom zaključila. To je bilo mojih 6 izdelkov The Ordinary, ki so pri meni redno v uporabi, ki so se mi na daljši rok pač izkazali za uporabne v moji negi. Na wishlisti še imam ta njihov novi bufe z bakrovimi peptidi, ki pa je precej drag za The Ordinary, ampak vseeno to je na moji wishlisti, da nabavim naslednjega. In pa njihova mineralna zaščita, on ima zdaj po novem zaščitu
SPF kreme z mineralno zaščito, ki pa sicer naj bi bile zelo bele, tako da ne vem, no, ampak to je še na moji wish listi in če nabavim, bom dejansko poročala, kako se mi zdi. In to je to, prišli smo do konca tega videa. Dajte mi v spodaj v komentarju napisati, kaj so vaši najljubši izdelki od The Ordinary, zakaj in pa tudi kateri se vam niso obnesli. Hvala, ker ste pogledali do konca videa, dajte ga polajkati, če vam je bil všeč in se naročiti na moj kanal in se vidimo v naslednjem videu. Čau, čau, dio!